Lepo pozdravljeni. O permakulturi v sodobnem času, ki se vedno bolj zaveda pomena ekološke, zdrave hrane in pomena samopreskrbe, se o njej veliko govori. Je pa pot od modne muhe do spremembe življenjske filozofije kar dolga. Ker namreč permakultura ni le način vrtnarjenja, je tudi način življenja. O tem se bomo danes pogovarjali z našimi gostjami, in sicer so z nami gospa Ivana Bukljoska, ki permakulturna načela preizkuša v vsakdanjem življenju, gospa Bojca Januš z Gajinega vrta, ki je tudi avtorica nove knjige pri celjski Mohorjevi družbi Permakultura v vrtu in v življenju, in permakulturna načrtovalka, gospa Andreja Sivec. Lep pozdrav vsem trem. Lep pozdrav. Permakultura vsekakor nagovarja različne generacije in nasploh ima izjemno raznolike sledilce. Kako je nagovorila vas in kako je vam trem spremenila življenje? Pa mogoče, gospa Bojca, začnete. Meni je permakultura v bistvu začela sem z njo zato, ker me je moja mama učila sprva konvencionalno vrtnarjenje, tako kot slovenske mame pa babice so takrat v tistih letih to počele, ampak meni ta način vrtnarjenja nikakor ni šel od rok. Ker sem imela takrat majhne otroke, še hišo smo prenavljali, službo, študirati sem šla, in ko sem prišla jaz domov, nikoli ni bilo časa zaliti tega vrta, nikoli ga ni bilo časa opleti. In je preprosto, ta vrt je bil bolj žalosten. Kadar je mama prišla na vsake 14 dni ali pa enkrat na mesec, ga je majčkeno uredila, potem pa spet ni bilo to. In potem sem pa slučajno skozi takratno službo, ker sem delala, naletela na ta pojem, potem tudi na knjigo Sepa Holcarja Uporni kmet, in iz tega se je potem vsa ta zgodba začela. Odkrila sem čisto drugačen način sprva vrtnarjenja, kasneje tudi kompletno celotno način življenja, in skozi to ugotovila, da to meni odgovarja ne samo na to, kako hrano predelujem, ampak predvsem mi je pa to dalo možnost, kar sem zelo pogrešala v življenju, možnost kreativnosti. Učenja, kreativnosti, in kasneje iz tega nastalo tudi podjetje. Ampak začelo se je pa v bistvu s tem, da jaz s tem načinom, kakor sem delala, nisem bila zadovoljna in sem rabila nekaj drugega. Kakšna pa je vaša zgodba, kako ste se vi s tem srečali? Zelo, v nekih aspektih zelo podobna zgodba. Predvsem me je prepričala oziroma potegnila permakultura iz tega vidika, da je to celosten pristop k nekemu določenemu načinu življenja, doživljanju dogodkov, narave okoli sebe in seveda ne nazadnje tudi način pridelave hrane za lastne potrebe svojega vrta z lastnimi rokami v okviru svoje družine. To je v parih stavkih. Drugače pa se profesionalno ukvarjam z varstvom okolja na nekih drugih nivojih, preko industrije in tako naprej, in želela sem si nek pogled na svet oziroma nek stil življenja, ki bi vključeval, se pravi, vse segmente našega bivanja na tem planetu. Tako sem se vpisala na, se pravi, tečaj oziroma tečaja za permakulturnega načrtovalca. Tam se je pa zgodba samo še začela eksponentno razvijati oziroma me stvar popolnoma prevzela. Gospa Ivana, vi pa to zdaj živite v življenju, torej uporabljate stvari. Kako? Se učim. V bistvu to, kar me je pritegnilo pri permakulturi, je to, da se učim sodelovati z naravo in ne se boriti z njo. Že preden sem slišala o besedi permakultura, ko mi je pač prijatelj omenil, so me zanimale stvari kot naravna kozmetika, makrobiotika, meditacija, in to je bil nekakšen delček potem, ki se je poklopil z vsem tem, v bistvu z vsem, kar sem bila v tem trenutku. In potem, ko sem dobila možnost od tete, s katero zdaj živiva, ko sva se z možem preselila k teti, mi je ona ponudila, da bi v bistvu lahko prevzela vrt oziroma da skrbim za vrt, ki je ob hiši. In zato sem ji res neizmerno hvaležna, ker je čistko odprto pa z dobro voljo mi predala ta vrt.
In takrat sem vedela, ker je ostal spomin na permakulturo in sem vedela, da to je to, kar bom počela. Ampak zakaj ravno permakultura? Vi ste omenili že nek princip, ki vas ga je naučila mama, babica in tako naprej. Po eni strani je modno se vračati tudi k koreninam, k modrostim naših babic. Zdaj, zakaj nekonvencionalno, nam je večinoma jasno, ampak zakaj pa ni dovolj zgolj ekološko? Ja, zdaj mi vedno o babicah govorimo, ne? Ampak te babice, ki so danes naše babice, so že živele v tistem svetu, kjer je bilo polno kemije. Ne? Tako da, če bi govorili pa o babicah, tistih, ki so pa res znale vrtnariti v skladu z naravo, pa to niso te naše babice, ne? Ki so pol tam v 50-ih, 60-ih, 70-ih z veseljem špricale s kemikalijami po vrtovih. Zakaj ekološko pa permakulturno? Pri ekološkem je velikokrat tako, da ko pridemo do neke težave, še vedno z lahkoto posežemo tudi po sredstvih, ki niso v skladu z naravo. Gre za način razmišljanja, gre za pristop, gre za to, da se zavedaš, da samo zato, ker mi vidimo nekaj kot škodljivca, je to pač naš vidik. Ta škodljivec je tam z razlogom. Tudi polži, tudi ne vem, strune, vedno gre za neravnovesje v naravi. In zdaj, če samo razmišljamo ekološko, dajmo poiskati neko ekološko sredstvo, kot je recimo kakršenkoli rastlinski insekticid, ki tudi obstajajo, kot koncev njim, ali pa diatomejska zemlja, to so močni insekticidi, ki ravno tako pobijajo. In velikokrat pobijajo ravno tako kot kemikalije, brezkompromisno. To pomeni, da pobijajo vse, kar pač tam leze in gre. Permakultura, trajnostna kultura, ima pa pristop, da iščemo vedno ravnovesje. Ne samo ta je odveč, dajmo ga odstraniti, kamor hitro pridemo, tudi če ekološko delamo, ampak gre za to, da ne odstranjujemo nikogar, ampak vedno iščemo ravnovesje. Če je nekoga preveč, pomeni, da je nečesa drugega premalo in je treba tisto ravnovesje ponovno poiskati, ne pa tiste, ki so presežek pobiti. Mislim, da je v tem razlika. In če imaš to ponotranjeno, ne ubijaj, ampak razumi, poišči ozadje. In ko razumeš in ko znaš razumeti ozadje, potem boš znal poiskati tudi rešitev, ki pa nikoli ni ubijaj. Ivana, rekli ste, da vam je teta prepustila vrt. Zdaj, permakulturni vrtovi se že na prvi pogled razlikujejo od teh, ki veljajo, ki so v času naših mam, naših teh babic, sodobnih babic, veljali za lepo rojeni, kot nek lep zgled, zgledne, skrbne gospodinje. Permakulturni vrt ni tak. In če vam neka teta, babica končno prepusti, lahko prevzameš ta vrt, potem pa ta vrt gleda vse kaj drugače, kot si je ona predstavljala. Kako ste vi uvajali ta nova načela? Je bilo težko? Ali pa sosedi ponovadi je tako, malo dvigujejo obrv in si rečejo, tule pa ne bo kruha, ali kako? Mogoče bom rekla, da sem nekako imela srečo, oziroma imam srečo, da so vsi ki so okoli mene, da so bolj odprti glede tega in se nekako veselijo vsega, kar mi uspe, tako rečen. In recimo, pač, ja, so bili navajeni imeti vrt, ki je zelo urejen, ki je počiščen, tako rečen. Potem pa sem začela saditi vse in svašta noter, kakor rečemo. Pa so bili cvetlice, pa začimbe in kar naenkrat vrt je ratal zelo ena mešanca vsega, pa zelo barvit, pa raznolik in v bistvu vsi, ki pridejo, so wow, kakšen lep vrt. Tako da, ja, mislim, da sem same pozitivne stvari dobila odkar sem to začela. Kako dolgo je pa trajala ta tranzicija od tega klasičnega vrta do permakulturnega vrta, da ste rekli, na tega sem pa ponosna? To pa že kaže sadove nekega drugačnega dela. To mislim, da se skozi vsako leto različno, pa da se skozi dogaja, da rečemo, to je pa zdaj še bolj. Učim se itak
non-stop. Se mi zdi pa, da zdaj že 4 leta, odkar imam ta vrt, 5. leto boja, mislim, da prvo leto je bilo bolj tako, mislila sem, kva vse bo, pa pač malo sem bila razočarana, ker ni bilo lih tako, ampak veliko sem se naučila. Drugo leto je že bilo boljše, potem pa 3. leto je tako še bolj, sam katera stvar pa tudi ni glih ratala. Zdaj pa že 4. leto, ko imam ne samo en vrt, ampak 5 okoli, tako da je v bistvu lepo čisto nekako se nadaljuje, se nadgrajuje vse, kar se učim. Gospa Andreja, kako pomembno je, da se poučimo o teh principih na začetku, kako pomembno je načrtovanje, da ne gremo kar na vrat na nos v neko modno muho? Ja, tako kot pri vsakem koraku v življenju je dobro, če se lotimo tudi načrtovanja. Predvsem iz tega vidika, da si za začetek pogledamo naravne danosti. Na nekem prostoru bi želeli začeti uvajati nek drug pristop. Zelo pomembno je, ali smo v visokogorskem svetu, ali smo tik ob morju, ali imamo kaj imamo na razpolago, naprimer, kakšna so tla, kakšne so ekonomske danosti, kakšne so biološke danosti. Se pravi, kjer smo na določeni lokaciji, je pomembno, da se zavedamo, kakšni so resursi oziroma danosti, ki nam bodo služile kot prednost pri našem delovanju, in kakšne so tudi pomanjkljivosti, in tako, kot je Bojca omenila, vedno iščemo neko ravnovesje in da čim bolj izkoristimo tistih zadev, ki jih imamo na lokaciji v izobilju, in nekako poskušamo nadoknaditi primanjkljaje oziroma manjke neke naravne. A ne? V bistvu obstaja kakšen, ne moremo imeti tipskega načrta recimo za ta vrt, ne? Ker je čisto vsaka parcela, vsak kotiček, pravzaprav vsak košček zemlje v Sloveniji je drugačen. Tako je. Pomembno je na lokaciji, kje imamo vzhod, kje je zahod, kako je orientirana parcela, kakšna drevesa, kakšne višine so, ne nazadnje, katere vrste dreves rastejo. Seveda odgovor je, da pomembno je načrtovanje oziroma ne moremo one size fits all, kar pa je dan današnji zelo poznana in popularna paradigma. Torej ni bližnjic. Gospa Bojca, vi ste svoje posestvo na Zaplani začeli urejati v tem sklopu. Imeli ste ogromno informacij, ogromno nekih znanj, ampak vas je še vedno kaj presenetilo? Je šlo kaj po drugače, kot ste pričakovali? Ja, rastline imajo svojo logiko. Bolj, ko jim pustiš, bolj te lahko presenetijo. To je ena stvar. Druga stvar je to, ko smo se zadnjič z Ivano pogovarjali, bolj, ko prisluhneš, se pravi, tako kot pravi Andreja, ne, treba je vedeti, kje smo. Ampak postopoma potem ugotoviš, da je pravzaprav neumno biti samo eno zaplato zemlje nekje, ki rečeš, to bo pa zdaj zelenjavni vrt. Ampak se ti lahko začne dogajati to, kar se meni tudi zdaj na Zaplani dogaja, da se začne razvijati, se začne razseljeni vrt, tako kot jaz rečem. Na južni strani hiše, kjer je sonce pripeka ob zidu, so zdaj postavljene visoke grede. Tam imam pred zaplodovke. Zdaj po zimi so to iz tega nastale hladne grede, kjer imam tudi solate, radiče, kitajsko zelje, tudi blitvo, ki bo prezimila. Ta vrt, ki je bil prej vrt, zdaj postaja čedalje bolj tisti vrt za čebula, česen, takšne stalne stvari, pa zelišča so tudi še vedno ven. Ampak vedno, potem se začnejo tudi same dogajati, ali pa se kakšna rastlina se sama zaseje, pa jo najdeš nekje, pa potem razmišljaš, zakaj zdaj tako paše. Ne? Letos je bil fenomen, ker so vsi sprašvali, zakaj paradižniki ne zorijo. In nekateri so razlagali, da ne zorijo zaradi tega, ker imajo tako močno pomanjkanje kalija, kar je zelo čudno. Ne? Cela Slovenija, kar naenkrat ji manjka kalij. Vesolje je reklo, puf, ne, traparija. Gre za to, da je bilo prevroče. In ko je enkrat več kot 30-32 stopinj, paradižnik neha delati. Neha zoreti, ker je v šoku. Se pravi, dajmo potem začeti razmišljati, kadar so taka vroča poletja, kaj lahko naredim, da paradižniku ne bo tako zelo vroče. Pa so načini.
ekološki, permakulturni in tako naprej. In druga stvar, ki bi jo pa poudarila, pa čisto na začetku, ko se bo kdo lotil, jaz bi imel pa permakulturni vrt, ne se najprej vpraša, kaj rad je. Ker velikokrat so slovenski vrtovi narejeni tako po tistih kopitih, na to se loti vrtnarjenja in reče, korenček, peteršilček, solata, brstični ohrovt, zelje, blitva, paradajz, bučke, pa tako jih hoče vse imeti, pa mogoče samo pol tega je. In potem naredi na veliko, ima viške in ne ve, kaj z njimi, kako jih pol vlagati in tako naprej. Najprej naredimo načrt, kaj radi jemo, potem razmislimo, kje vse bi lahko to imeli. Veliko se da tudi v raznih loncih imeti po zabojčkih in tako naprej. In šele potem začnemo razmišljati o vrtu. Ne pa najprej, povprečen vrt mora biti 100 do 150 kvadratov, pa potem vse, kaj bomo gor imeli. Najprej iz sebe, pa postopoma se učimo. Iz leta v leto, tako kot Ivana pravi. Ivana, zdaj ste rekli 5 let. Kako blizu ste vi zdaj že po tem obdobju neki družinski samopreskrbi? Kaj še morate vedno kupiti, recimo, kaj pa je že vse doma? To je še veliko tega. Ampak je pa lep občutek, kaj recimo, ne vem, cel poletje ne rabim nobene zelenjave kupiti. To pa super. Ali pa, mislim, letos je bilo sadje malo bolj tako ubogo, ampak lansko leto tudi sadje smo imeli ogromno, tako da jabolka so zdržali do začetek drugega poletja. In tudi to je bil pač neki, ko grem po zimi, vzamem svoje jabolko, ki pač ni nikakor tretirano. In to pojem je ja, hvala, seveda bom, ja. Še vedno daleč od tega, ampak vse, kar pride, vse, kar je pa zelo dobrodošlo. Kakšne so pa omejitve? Če imamo zelo veliko kmetijo, kmetje ponavadi rečejo, to je nekaj, kar je nesprejemljivo oziroma neuporabno za nas, pa vemo, da je ravno v teh primerih zemlja vedno bolj pusta, vedno manj rodovitna, da to je eden največjih problemov, ki nas čaka v prihodnosti. Ali pa nekdo, ki bi rad vrtnaril, pa nima take sreče kot vi, Ivana, da bi mu nekdo naklonil vrt. Skratka, če imamo samo balkonček v stolpnici. Kjer je želja, tam je pot, tako je vedno. In seveda spremembe, predvsem najprej ste omenili kmete z veliko površinam zemlje za obdelovati, seveda postopno bi bilo potrebno oziroma bi se lahko nekako začelo uvajati oziroma po permakulturnih načelih pridelovati hrano. Mogoče v tem aspektu celo lažje oziroma hitreje lahko pride do nekih elementov permakulture človek, ki živi v bloku, kar se mogoče na prvi trenutek čudno sliši, ampak že na balkonu sorodnice visokih gred oziroma neka visoka korita, neke deli terase so bolj zasenčeni, drugi so bolj osončeni, tako da predvsem z določenim obilo zelišč, dišavnic, naprimer koristnega cvetja in pa tudi zelenjave se da pridelati tudi na balkonu, naprimer v bloku. Tako da vsekakor pot pa, se pravim, če so pa večje površine, večja zemljišča, pa to terja malo več načrtovanja, poglobitve, ampak se tudi da, seveda. Predvsem je pomembno to, oziroma vidim pri velikih obdelovalnih površinah, da se ne vztraja pri monokulturah, se pravi velike površine samo z eno istovrstno zelenjavo, ampak se prične z uvajanjem dobrih sosedov, kompatibilnih rastlin in na ta način se da preiti tudi na bolj prijazno kmetovanje. Zdaj smo že izpostavili nekaj zablod oziroma zmot okrog permakulture. Gospa Bujica, ena od teh je, da je lahko permakulturni vrtnar len. To ste izpostavili kot tako prvovrstno zmoto. Po drugi strani pa kar celo poglavje ste namenili temu, da je to najbolj primerno vrtnarjenje za nekoga, ki nima nič časa. Recimo za mame, zaposlene mame z majhnimi otroki. No, čist nič časa, ne? Ne gre. To sem jaz imela eno iluzijo, ko sem imela majhne otroke, pa študij, pa hišo smo delali, in tako nimam nobenega časa, ne? Če ga bom še mečkam porabila, zato ne bom imela nič manj, ne? Če nimaš nič časa, ne gre. Ampak
ta dvojnost, ne, permakulturni vrtnar je lahko len. Seveda ne sme biti len na način, da misli, da bo ležal v ležalni mreži, pa bo brokoli sam naredil. Ampak lahko je pa v smislu, da ni priden kot mravljica brez smisla. Se pravi, da skozi neki brkla, skozi neki dela, skozi neki puli, na koncu dneva je izčrpan, namesto da bi razmislil, pa mogoče uporabil zastirko, pa mu ne bilo treba toliko plevela puliti. Se pravi, uporabljamo možgane bolj kot roke. In razmislimo, se naučimo, raziskujemo, preizkusimo v praksi in potem gremo za tem. Se pravi, v tem smislu ne sme biti len. Lahko pa je len v smislu, da ne dela non-stop, da ne miga non-stop, brez vsakega smisla, brez neke usmeritve. Nujno pa je, da razmišlja. In jaz pravim, da v permakulturi, v vrtnarjenju so najpomembnejše orodje človekovi možgani, ne pa toliko roke. In zdaj, ker imamo recimo tudi visoke grede, so lahko tudi ljudje, ki mogoče se težje upognejo, težje pokleknejo, imajo lahko. Ampak zdaj v zvezi z visokimi gredami, no, mimogrede bom to rekla, toliko so blazno popularne, ne? Ampak če imamo res kakovostno zemljo, pa res, ne vem, v neki vrtači ali pa, ne vem, res dobro kakovostno zemljo, tam sigurno ne bomo delali visoki gred. Če imamo pa jalovino, ko smo ravno hišo postavili, pa nam ni bilo omogočeno, da bi tisto zemljo zadržali, so nam jo pač odpeljali ali kakorkoli ali zakopali, ali pa imamo celo zastrupljeno zemljo, tako kot je v Celjski kotlini, potem pa vsekakor visoke grede. Ampak vedno razmislimo, zberemo informacije, se naučimo in iz tega potem izhajamo naprej, pa delamo poskuse, ker vsako okolje je pa drugačno. Tako kot je Andreja rekla, tista mikroklima je pa edinstvena. Mikroklima našega vrta je edinstvena, tako kot smo mi kot človeško bitje edinstveni, vsak posebej. Prej ste omenili recimo balkonček. Ne? Na balkončku ne moremo, že vi z vrtom pravite, da je še nekaj korakov do samooskrbe. Na balkončku si kdo reče, 3 solate ne bodo nič spremenile ali pa neka dišavnica, zeliščno korito ali karkoli takega. Zakaj je pomembna vsaka solata, ki jo človek sam pridela? Kaj prinese vsaka taka malenkost za človekov odnos do hrane v končni fazi? Ja, vsekakor je to pomembno dejstvo. In če se človek že odloči, da bo nekaj posadil oziroma gledal, prisostvoval temu čudežu od semena do nečesa, kar bo zrastlo, kar boš videl in na koncu lahko še pojedel, podelil s svojimi bližnjimi, to je velika stvar. To ni pač neko teoretiziranje in scrollanje po računalniku gor in dol, ampak gre za, tako kot ste omenila, seveda, s tem smo bližje naravi, na ta način vidimo, kako neki cikli potekajo, kako enih stvari ne moremo prisiliti. Ja, mi bi imeli pa solato čez 14 dni, ja, to ne bo šlo, ne? V trgovino bomo šli lahko na polico, bomo našli hrano, ki v tistem letnem času sploh ne uspeva prenesti, ampak je v kontejnerjih z ladjami prispela do nas. Se pravi, na ta način bi rekla, da ohranjamo oziroma navezujemo ponovno stik z življenjem, življenjskimi ciklusi in neko povezano z naravo nasploh. In nenazadnje prišli smo že do tega absurda, da otroci ne vedo, kako naprimer krompir raste. Ga peleš po enem vrtu, pa rečeš, dajmo poiskati zdaj krompir, pa začnejo gor gledati. Mislim, to je malo karikirano, ampak dejstvo je, da tudi vrtiček oziroma visoka gredica ali pa korito na balkonu je plus in dobrobit za človeštvo, vsekakor. Zdaj smo se dotaknili tega, s čimer smo začeli, da permakultura ni samo način vrtnarjenja, ampak je način življenja. Zdaj v takeli knjigi bi z vrtnarskimi nasveti pod črto ne bi pričakovali poglavja, ki govori o hujšanju in zdravem življenjskem slogu. Zakaj je to povezano? Mislim, jaz sem pri sebi opazila, pa mislim, da veliko žensk se lahko s tem tudi poistoveti, da kadar sem jaz dobre volje, uravnovešena, zadovoljna s svojim življenjem, takrat se kile kar topijo. Ko sem nezadovoljna, ko mi ni všeč, ko sem nesrečna ali pa pač v situaciji, ko vem, da moram nekaj spremeniti, pa še ne bi, ne, takrat se začnejo pa kopičiti. Zdaj, to je en vidik. Drug vidik je pa, da velikokrat teže nam narastejo,
kadar jemo seveda nepravilno. Voda začne zastajati, ampak tukaj ne gre toliko za kalorije, ampak gre bolj za hranilne snovi. Če jemo zdaj to industrijsko hrano, predelano, hitro hrano ali pa nekakovostno zelenjavo pa sadje, je teh seveda hranilnih snovi v tem živilih premalo. In naše telo ne more funkcionirati optimalno. Sigurno smo tudi hitreje utrujeni in teža se začne nabirati. Velikokrat tudi zaradi vode, ki zastaja v telesu. Zato je zdrava hrana, ki jo lahko na takšnem zdravem vrtu pridelamo, toliko bolj pomembna. Tukaj ne gre zdaj samo za to, da se mi lahko tudi gibljemo na tem vrtu, neka rekreacija je, neka zaposlitev, tudi zabavno je konec koncev na ta način vrtnariti, kar spet vpliva na našo psiho, na naše počutje, kar pomeni, da bomo lažje zase poskrbeli. Vse te stvari se potem začnejo povezovati. Zato je v tej knjigi tudi poglavje o hujšanju, sploh zaradi tega, ker je čedalje več Slovencev debelih, tudi otrok debelih, ampak odgovor je zelo preprost. Jaz nisem še videla človeka, ki bi bil zelo povezan z naravo, pa z naravnim okoljem, ki bi bil predebu. Ponavadi so to ljudje, ki so preveč oddaljeni že od narave, ki so preveč v digitalnem svetu, ki so tudi preveč mogoče odvisni od hrane, ki so v bistvu že, ki se jim je okus že uničil, ki ne zaznajo več nijans. Kakšen čudovit okus ima zelenjava. Konec koncev tudi, če pogledamo barve, naredimo permakulturni vrt, pa mešano zasadimo, kar naenkrat vidimo, koliko tenkov zelene je. Tega prej sploh ne vidimo. Zelena, zeleno-modra, sivo-zelena in tako naprej. Ne? In v takem živem vrtu, pisanem, bogatem, ki pa ni treba, da je čist zmešan, lahko še vedno uporabljamo geometrijske like, lahko delamo ali karkoli. V takem vrtu niso potem samo naša čutila, naš okus zadovoljen, ampak tudi vsi drugi čuti. Povežemo se z naravo, drugače začnemo delovati. In mislim, da takšen vrt tudi človeka čisto drugače sprosti, drugače pomiri. In to je tudi razlika s konvencionalnim vrtom, kjer lahko tudi krasno zelenjavo pridelamo, ampak če je polna strupov, ta za telo ne bo tako kakovostna, kot bi lahko bila. Zdaj smo načeli eno temo, ki je cel svoj svet, vrt kot terapevtsko sredstvo. Kakšne so vaše izkušnje s tem? Enkrat ste rekli, da bi v bistvu bilo krasno, če bi imeli da bi v bistvu morala imeti vsaka šola, vsak dom upokojencev, dom starejših, vsaka taka ustanova bi nujno morala imeti vrt še pred kakšno drugo stvarjo. Zdaj v tujini obstaja tudi hortikulturna terapija. Ljudi v raznih ustanovah, v domovih za upokojence ali pa bolnicah za mentalno zdravje, psihiatričnih bolnicah in tako naprej. Povsod tam imajo tudi te vrste terapij. Pri nas se je nekaj v to smer delalo, ampak včasih se bojim, da smo preveč birokratski. Pri nas se je ustavilo, kolikor imam jaz, mogoče zdaj drugače, ampak to je par let nazaj bilo, sem dobila informacijo, da se je ustavilo pri tem, pri varstvu pri delu. Kako bomo zagotovili, da bojo ti ljudje, ki vemo, da bi jim to blazno koristilo, recimo ljudem, ki se zdravijo od alkoholizma, tam sem tudi predavala na Centru za mentalno zdravje in je bilo 200 ljudi, so bili vsi zadovoljni, polno idej so dobili, kako tem ljudem zdaj zagotoviti, da se pa ne bo kdo urezil ali pa z motikom mogoče v koleno vseku. Pri takih banalnih, za moj pogled banalnih stvareh, ampak razumem, da so pa to težave. Domovi za upokojence, tam je ogromno ljudi, ki imajo ogromno časa, pa pravzaprav bi lahko še ogromno dal se povezali mogoče z vrtcem skozi vrt. Je pa zdaj v Logatcu, letos sodelujem, je projekt na okolji, kjer so pa pri šolah pa vrtcih postavili visoke grede in se zdaj otroci za svojimi mentorcami učijo, kako vrtnariti, kako delati, kako rastline pogledati od semen naprej. In so ta otroški vidik, ta otroški pogled na te stvari je nekaj čist svežega. Če smem, bi sam to povedala, bili smo v vrtcu v Rovtah
tam imajo visoke grede. In sem kazala otrokom, kakšne dlačice imajo paradižniki. Ne? Zakaj imajo te dlačice? Ne? Da, če jih osujemo, paradižnikove sadike, bojo iz teh dlačic zrasli korenice. Zraven mene je stal en fantek in je tako pogledal svojo roko in je bil tako malo zgrožen in je rekel: teta, jaz imam pa tudi dlačice. Mislim, da ga je bilo večkrat strah, da bodo korenine zrasle. Pa sem ga potolažila. Ampak ta pogled, ne? Otroci, ki dobijo, se ne veš, kaj bo z tega fantka, ne? Kaj bo, ampak otroci rabijo možnosti, pa ne samo digitalne stvari, pa ne samo risanke, rabijo to povezavo z naravo in potem, ko pogledajo, aha, to je seme, tle je seme, tukaj ga najdem, potem ga lahko shranim in kdaj potem naredim novo rastlino, ta čudež. In predvsem pa to upanje, ki nam ga da, vsako leto se na novo začne. Cel cikl, ves krog, nikoli ni konca. In to je tisto upanje, ki ga sploh v današnjih časih, ki je ta pandemija, korona nastopila, ki ga ljudje zelo rabijo. Gospa Andreja, kdo poišče vaše usluge, vašo pomoč pri načrtovanju vrtov? So to mlajše generacije, srednja generacija ali pa starejši, ki poskusijo že kaj drugega prej, pa ni bilo tako uspešno? So to družine? Je pomembno, da je cela družina za ta projekt ali je to bolj stvar posameznikov? Zdaj odvisno je, za kakšne projekte gre, ali je to za celotno ureditev vrta oziroma neke posesti okoli nove hiše, ali gre samo za delno spreminjanje določenega dela vrta. Se pravi, lahko bi rekla, da vse generacije in razne situacije. Seveda, malokrat se pa ponudi prilika oziroma priložnost, da si stranko oziroma s klientom od začetka njegove vselitve nekam, morda še pomoč pri izbiri terena, kam bi se človek vselil, tako da se pravi vedno so drobni kompromisi in pa prilagajanja, kar permakultura tudi po svojem izvoru je. Gospa Ivana, vaš vrt, zdaj po 5 letih, kako vi drugače preživljate svoj prosti čas? Kaj zdaj to pomeni za čisto življenjski utrip oziroma popoldanske dejavnosti? Koga se vključite v to dejavnost? V bistvu si sploh ne vem, ali bi ločila na prosti čas ali pa nekako je cel dan izpolnjen, pa se probavam prepustiti stvarem, pa čim bolj spontano delati to, kar začutim, da je prav, da delam. Ker se mi zdi, da edino tako se potem prave stvari naredijo v pravem času. Veliko sem na vrtu, kadar pač je sezona, se tudi kadar ni, ampak probavam izkoristiti čim več tudi biti zunaj. Mislim, to možnost, da sem lahko zunaj, da sem z naravo. Vsekakor tudi druženje z ljudmi, ki so mi blizu. To početi bolj naravne stvari, kot tudi naravno kozmetiko, pa velik del je tudi, velik pomemben del je pa tudi meditacija oziroma obračanje k sebi. In točno to je en del permakulture, ki me tudi zelo pritegnil, je to opazovanje. In ne gre samo za opazovanje narave in vse okoli nas, ampak tudi opazovanje sebe. In lahko se veliko naučimo, lahko prepoznavamo tudi posledic svojih dejanj in tako lahko ustvarimo tudi prostor za spremembe. Rekli ste meditacija. Sodobni človek ima kar težave se sploh ustaviti, kaj šele ozreti vase. Meditacija v pravem pomenu besede, kontemplacija v bistvu je pa že kar projekt. Za marsikoga nedosegljiv. Kako primeren način je pa ta aktiven pristop stika z zemljo? Je to neka bližnica? Seveda, bi rekla sigurno. Mislim, da najbolj pomemben del je to, da
se učimo posvečati se stvari, ki jo delamo v tem trenutku in da usmerjamo pozornost samo v to. Recimo na vrtu je to vsekakor dobrodošlo, zaradi tega, ker lahko vse naenkrat, če razmišljamo, kaj vse imamo za narediti, v istem trenutku, je lahko to zelo frustrirajoče in lahko se tudi odpovemo vsemu. Če pa gremo za vsako stvar, imam samo to za narediti, pa grem pa naredim, naenkrat naredimo celoto, pa sploh opazimo, ne, da smo jo naredili. In ob tem pa tudi uživamo. In samo na tak način se mi zdi, da lahko se posvetimo v celoti, pa lahko opazimo, kaj, recimo, če je to rastlina, s katero se ukvarjamo, opazimo tudi, kaj rabi. Gospa Bojca, prej ste omenili tudi tole koronsko situacijo, zaradi katere smo v takšni obliki, kot smo, ampak to v družbi spodbuja, če nič drugega, lahko se strinjamo, neko negotovost, strah, napetost. Ampak to ni samo zdaj situacija, to je stvar sodobnega potrošništva, to hlepenje po več, potem, da nekaj zapolnimo. Permakultura je pa način, kako iz tega strahu, da nam bo nečesa zmanjkalo, vidimo v svojem okolju obilje. Ja. Kako to pri vas? Ja, to je zelo zanimivo, ne? Ker naenkrat začneš stvari videti drugače. Ena od mojih teh strank mi je enkrat napisala, po tisti moji prvi knjigi, mi je napisala, zdaj greva s psom na sprehod in jaz kar povsod vidim same priložnosti. Ker naenkrat prej stvari, ki jih sploh nisem opazila, zdaj kar naenkrat vidim. Gre za, kot da bi se nam oči odprle. In kar povsod vidimo, kaj vse lahko še naredimo. Nekaj je obnavljati, stvari, ki jih imamo. Tudi eno od načel permakulture je recikliraj, uporabljaj to, kar imaš. Izhajaj najprej iz tega, kar imaš. Ne, kako je na Šrilanki. Ampak tukaj, kakšen je moj vrt, kakšna je moja parcela, ali pa kakšen je moj balkon, če imam samo balkon. Kaj bi jaz si želela, kaj bi rada imela. In vedno začnemo iz majhnega na večje, nikoli 200 kvadratov velik vrt ograditi, pa zdaj bomo pa vse zasadili. Iz majhnega na večje. Ne meči stran, najprej poglej, če imaš. Jaz tudi, če si zaželim pač imam nek nov projekt, nekaj bi rada naredila, bom najprej pogledala, kaj imam. A imam že kaj tazga doma, a lahko že kaj porabim. Pa potem grem šele kupiti, če rabam. Ne? To je ena stvar. Ne? Imela sem tudi eno predavanje dol v Suhi krajini, ne, o teh zeliščnih spiralah. Ne. Oni imajo problem, so imeli s kamnom. Tam imajo ogromno kamenja, skalp in tega. Ne. In vsa leta, zdaj skozi ves čas so oni to iz tistih svojih polj, pa iz travnikov nosili, pa neke zidove delali, ali pa neke kupe kamnov in tako naprej. In potem jaz povem za to zeliščno spiralo, ne, pa obstajajo tudi zelo velike zeliščne spirale, ker imaš lahko ogromno zelišč. Na Gorenjskem je ena gospa naredila prav tako dvojno zeliščno spiralo, kjer prideluje za prodajo zelišča. In oni me tako gledajo in rečejo, čak, mi to tle imamo. Sem rekel, ja, za razliko od Ljubljančanov, vi to imate, dajte to porabiti. Ne? Ljubljančani bi si pa to z največjim veseljem pripeljali. Se pravi, stvari, ki se nam sprva zdijo odveč, ki sploh ne vemo, kaj bi z njimi počeli, jim je treba pač poiskati nek namen. Šele kasneje se potem odločimo, ne vem, nam še kaj manjka, pa nabavimo. Ne? Ampak začnejo se v bistvu krčiti, se nam začnejo naše, pa ne potrebe, ampak potrebe po nakupovanju. Ne rabimo toliko tega. Ker nekaj začutimo tisto obilje, pravzaprav živimo v obilju. In drug tak primer bi rada, če sem samo še to povedala, no, vse tudi v knjigi, v tem pišem, ne, vsako pomlad noro začnemo vrtnariti. Ne, mislim, dobro, jaz ne to grem, ampak ljudje začnejo, že februarja, marca bi dali vse ven, paradajze pa vse ven. Pa aprila, maja spet je katastrofa, ne, kaj zmrzali. Takrat je treba iti v gost. Imamo čemaš, imamo pa regrat, lahko brezovo vodo točimo in tako naprej. Ne. Potem kasneje imamo bezak in tako.
narava nam spomladi sama ponuja. Ne? Ena anekdota je, da gre medved najprej spomladi, če imaš, ko se zbudi iz zimskega spanja, se gre čemaža najest. Ne? Tudi ljudje bi se lahko od tega malo naučili. Ne pa, da takoj začnemo solato pa paradižnik saditi. Sadike pa delamo. A to pa, ja, to pa marca. To pa. Rekli ste, gospa Andreja, da včasih je pač treba narediti kompromise in kakšno stvar prilagoditi možnostim, ampak za vse tri mogoče, kakšna je razlika med tem, da imaš možnost izbrati najlepše lonce za nekaj, kar bomo posadili pred hišo, ali pa pobrati star lončin lonc, ga mogoče z mozaikom okrasiti, pa kaj narisati nanj in imeti 10 različnih, da se vidi, da nismo imeli denarja morda za nove lonce. Kakšna je razlika v občutku? Ja, razlika je bistvena. Zelo dobra stvar, oziroma na veliko vidikov življenja to vpliva. Se pravi, če gremo, vsakokrat, ko gremo v trgovino kupiti nekaj novega, se moramo zavedati, da prispevamo k temu, da povečujemo količino smetin, odpadkov na svetu. Ko pa nekaj predelujemo, pa se pravi, dodamo morda določene delčke, dokupimo in pa vložimo samega sebe oziroma svoj trud, svojo kreativnost, svojo domišljijo in na ta način pridemo do nekih unikatnih izdelkov, na katere smo skoraj zagotovo na večino vsakokrat v pogledu na njih zadovoljni in nas drugačen občutek obide, kot pa, ne vem, če kupimo 10 plastičnih loncev, ki vemo, da nam bojo naslednjo zimo popokali, oziroma se tega še ne zavedamo. Ampak ker se vse te celosti, vsega tega, kako se to vse prepleta, kako je, dejstvo je, vsakokrat, ko nekaj nakupujemo, oziroma predno to storimo, bi morali pomisliti, kaj to pomeni. Da je bilo treba to proizvesti, od nekod pripeljati in da na ta način zmanjšujemo negativen vpliv na zemljo, na svet. To je dejstvo. Pod črto, kakšen bi bil vaš nasvet nekomu, ki začenja vrtnariti, se ozirati po tem področju? Da najprej razmisli, zakaj ga to spodbuja in začne raziskovati, kakšna področja življenja oziroma na kakšne načine lahko te stvari počne. Tako, kot je Bojca omenila, ni treba oziroma sploh ni pametno, da najame 200 kvadratni vrt in že po prvi sezoni obupa, ker ne bo imel tone pridelka, ampak z majhnimi koraki. Začnemo, ampak seveda začnemo in gremo naprej. To je bistveno. Gospa Ivana, kakšna je vaša zaključna misel? Mislim, da je zelo, zelo pomembna potrpežljivost. Ker tudi, ko sem sama začela, sem zelo pomanjkanje informacij sem imela in veliko sem se učila, pa sem šla do Bojce na tečaj in se nekako stvari so se sestavljale, ampak recimo nisem razlikovala, kaj pomeni staran gnoj, kaj pomeni gnoj. Tako da sem naredila napako in sem cel vrt zastrla s svežim gnojem. Tako da sem mogla pa to situacijo reševati, kako Bojca ve. Ampak potrpežljivost pa pobiranje informacije, zelo pomembno. Drugo pa bom se vrnila nazaj na nekaj, kar sem že rekla, je pa se posvečati eni stvari. Tako da zelo počasi vsaka stvar posebej in potem pridemo do nekega rezultata. Gospa Bojca, vašo knjigo ste sklenili s popotnico človeku ob koncu prve petine 21. stoletja. Če jo strnete zelo na kratko. Jaz mislim, da permakulturni vrt, pa permakulturni način življenja vsakemu človeku da nekaj drugega lahko, mogoče tisto, kar mu manjka. Ne? Jaz sem pa sebi odkrila, da so mene kot otroka očitno, pa verjetno veliko otrok to usmerjajo, mudi se, hitro, kaj čakaš? Ne? Jaz sem pač hotela gledati, jaz sem hotela sedeti za mizo, pa v miru pojesti, počasi svoje stvari delati, ampak vedno se je mudilo, mogoče značilnost moje družine ali pa mogoče nasplošno, ne? Tudi v službi, ker sem hodila še v službo, vedno demo, ne? Produktivnost, ne? Zdaj vrt, tam pa tega ni, ne? Ne moš ti solati reči, čez 1 uro moš biti pa, ne vem, 20 cm višja, kot si zdaj, ne? Vzame si svoj čas.
In tukaj moraš potem v bistvu ti se začeti sprijazniti najprej s tem, potem pa temu slediti. In kar naenkrat ugotoviš, da tudi nihče drug tebi nima pravice non-stop te drilati z neko hiperproduktivnostjo. In tudi ti imaš pravico potem reči, stop, rabim svoj čas. In fokus, ki ga Ivana omenja, je zelo pomemben. Zdajle tukaj bom to in imam pravico zdajle tukaj to, potem bom pa tisto. Ker edino tako bom lahko orang, tako kot lahko spomladi delamo samo to, ne moramo spomladi jabolk ubirati, in poleti to in v jeseni tisto. Ne? To mislim, ampak seveda vsakmu pa bo njegov permakulturni vrt verjetno dal mogoče nekaj drugega, sorodnega, podobnega ali pa kakorkoli. Ne? Vsak pa lahko najde v tem neke rešitve, tudi mogoče za svoje osebne težave. Zdaj pa popotnica človeku, jaz bi rekla absolutno to, kar v knjigi tudi piše, glejmo tja, kjer je dobro. To pomeni, glejmo tja, kjer je lepo. To ne pomeni, zaprimo oči, ne glejmo, kar je narobe, ne opozarjamo, kar je narobe. Absolutno da ja, treba je povedati na glas, s tem se strinjam, s tem se ne strinjam, seveda na nek strpen, človeški, normalen, nenapadalen način. Ampak ne glejmo samo, kar je grdo, ker tako grdo raste. Poglejmo, kaj je lepega, toliko lepega je okrog nas. V knjigi je omenjena Alice Herz-Zomer, ki je preživela holokaust, pa umrla ne vem, koliko je bila, 104 ali 114 let stara. Ta gospa je zame navdih, ker je po vseh teh grdobijah, po vseh teh katastrofah, tragedijah, ki jih je preživela, še vedno znala pogledati, kaj je lepega. Se osredotočiti na to. In če se osredotočimo na to, kar je lepega, in narava, vrt, vse, kar nas obdaja, to so lepe stvari. Potem se te lepe stvari razvijajo. In če enkrat res pogledamo okolico svojo, naravo, vidimo življenje, in potem je nemogoče, da bi to življenje ubijali. Mislim, da je to pomembno. Hvala lepa za to misel, s katero zaključujemo naše druženje. Spoštovane gostje, Ivana Bukljovska, Vojca Janoš in Andreja Sivec, hvala za prijeten pogovor. Vam, drago občinstvo, pa hvala za pozornost. Veliko vedoželjnega raziskovanja in navdušenega načrtovanja želimo, ker za vsako zimo pride pomlad in potem je vedno nekje gredica, kamor lahko posadimo svoje zadovoljstvo. Vse dobro vam želimo iz Celjske Mohorjeve družbe.